Ma se ti vado a fare, eh? Marti. Tot motor, če nima 3 metri. Eto se je pa perajt, ne? Dobar dan. Slor. Zarit, bremze pa čim prej dol tisko je nižje. No, ampak v takih situaciji potem verjetno tista trava zraven ni problem, da se pač tam... Prosto! To je pa res promet. Ne, ne, ne. Drugi. Thank you.
tis pa... Smo že midva klenili. Pa už ga. Martin je... ga sponzorja dobo. Baterija je pihala ven, ne pa tis. Špijel. Kaj piješ, Peter? Šarnire bi najražji dal noč. Kija se ti zlipali? Tam so, da se ne. Vi se poveli, da ti zlipali? Tako spod je pol originalu prije. Pa še več pa... Sem modelar starejše klase in ne vem, kje sem dobil motiv, da sem se lotil za izdelavo orla. Mogoče takrat, ko sem se še športnem letalstvom dejal, sem imel že napo obljubljenega in to v lescah, pa nam je pa to vse skup razpadlo. No in ko sem se pa začel z modelarstvom dejati, me je bil pa izziv, da sem ga začel delati po svojih aerodinamičnih znanjah. Od začetka sem zelo z velikim strahom poletel, velik rešpekt sem imel, ampak sva se pa kar izprijaznila. Sem dober štartov in po samo naključje ga nisem še nič kaj poseben razbil. Tako da malo sreče sem tudi imel. Nisem pa ga še dober v letu, tako da imam še zmeraj malo rešpekta glede tehnike letenja. Upam, da za svoje leta kar dober startam. Kaj je to velika, kar se je ta mala? Kako pa kol to pogledate?
Čude, Murči kupuje novo avion, ne moraš delati. Thank you.
Bravo!